Ta trenutek lakota ogroža več kot 1,4 milijona otrok. 7-mesečni Umara je hudo podhranjen. Njegova drobna rokica meri le 9 cm. Visokoproteinska terapevtska hrana bo Umari hitro zagotovila vsa potrebna hranila in rešila njegovo življenje. Pošljite SMS s ključno besedo Otroci 5 na 1919 in darujte 5 evrov za hrano, ki rešuje življenja.